No, kje se nam reč to zakomplicira? Tisti trenutek, ko rečeš, da se bo obravnavalo individualno, da se bo pogledalo, kaj je kdo počel v tem obdobju in seveda, kje je kdo v resnici bil. To je ključno. In tisti trenutek, ko pridemo do te točke, se pa stvari zalomijo. Ne? Se pa začne potem upiti, ja ne, to pa ni skladno z odločbo ustavnega sodišča. Zanimivo pa je, da je še celo dr. Dragica Vedan Lukić, takrat, ko so bile te stvari vse prezentne v javnosti, ko so ljudje imeli dober vpogled v celoto te zgodbe in se seveda ni dalo farbati, tako kot se zmeraj lahko, kada ljudje malo pozabijo, zakaj točno gre, sama na tiskovni konferenci, ko jo imela zadnji krat v vlogi predsednice ustavnega sodišča, poudarila, da ste lahko preverili tale citat, da tudi njihova odločba po njenem razumevanju, kot jo sedaj gleda za nazaj, ne izključuje možnosti individualne obravnave, ampak nasprotno, da individualna obravnava iz nje izhaja pod pogojem, da se za to ustvari ustrezna pravna podlaga. Ja, kaj pa je ustrezna pravna podlaga glede na te razmere in glede na to, da ima ustavna odločba status ustavne materije, to je lahko samo ustavni zakon. Kajti vsak navaden zakon je lahko spet predmet nadaljnjih pritožb in na ta način seveda te stvari ne bomo nikoli prišli do konca. Potem bo to samo vir nadaljnjih stroškov za državo Slovenijo ali pa se bo končalo z nekimi abotnimi odškodninskimi zahtevki, ki sem jih že nekaj omenil. Prav človek, ki je vodil eno tankovskih kolon, recimo je znano, da je že vložil tožbe proti državi Sloveniji v 100 milijonskih zneskih. Pa lepo vas prosim, tega svet še ni videl. No. To je, se pravim, to ni krivično samo do vseh navadnih državljank in državljanov, ki spoštujejo svojo domovino. To je krivično celo do vseh novih državljanov, ki so takrat pač korektno ravnali skladno z zakonom. In na to vse, da se ne moramo in ne bomo nikoli pristali. To je logično, se to tudi v tujini, veste, dosti pridejo iz tujine ljudje in vprašajo, kako je s tem, ker dobivajo v tujino popolnoma pristranske in čist napačne informacije. In ko jim razložiš, zakaj gre, ko jim poveš te primere, pokažeš dokumentacijo, potem samo rečejo, ja, to pač uredite tako, kot je treba. In ni nobenega problema več. Samo prave informacije morajo imeti.